če vam začnem govoriti o nasledniku Seatovega modela Altea, boste gotovo najprej pomislili na nekaj zaobljenega in visokega, nekaj, kar spominja na kombi. Evo, na nekaj takšnega. Ampak resnica je čisto drugačna in naslednik je takšen. Še Walter De Silva bi mi zavidal tele skice, ampak gotovo si boste lažje predstavljali, če vidite pravo zadevo. Seat Ateca je kompaktni križanec in glede na trende ni treba biti ravno Einstein, da ugotovite, zakaj so se Španci odločili za to potezo. Ta avto so dejansko krvavo potrebovali, sedaj pa imajo nov problem, ker bo treba zadovoljiti vse želje kupcev, ker so z Ateca očitno zadeli v polno. Spet ima tradicionalno zemljepisno ime, tokrat po naselju v Španiji. Škoda, da Slovenci nimamo svoje znamke avtomobilov, si predstavljam, kako bi bili hudi. Recimo Seat Medvode ali pa Seat Piran. Evo, ta se dejansko celo dobro sliši. No, Ateca. Če jo primerjam z najmočnejšo konkurenco, je od Qashqaia za slaba 2 cm krajša in 2 cm višja. Ravno ta dodatna višina pa naredi prostorno kabino, v kateri boste dejansko lahko sedeli s klobukom na glavi. Tudi zadaj je prostora dovolj, sploh če ste povprečno visoki, boste odlično sedeli. Spet pa je prostorsko zelo radodaren prtljažnik. 510 litrov ima in verjetno je celo najprostornejši med tekmeci. Evo, spet spredaj. Materiali so po pričakovanjih ok, kjer jih vidite in prijemate in ceneni, kjer jih ne. Izdelava je seveda odlična, ergonomija brez pripomb, prostora spredaj je zelo veliko. Sedi se dovolj visoko, linije so ravne, zato je preglednost odlična, oblikovanje pa je zelo dolgočasno. Nič španskega temperamenta, samo stroga nemška urejenost z že znanimi gumbi iz Leona. Tale zaslon je velik in lepo pregleden, no in če imate najbolj pameten med pametnimi telefoni, ga lahko tudi tukaj brezžično polnite. Tole sem moral pa prav pogledati. Običajno pokrovo motorja nikoli ne odpiram, razen če je spodaj nekaj zelo posebnega in tukaj v bistvu je. Ateca sploh ni majhen avtomobil, poganjajo pa samo litrski mlinček. Premalo? Sploh ne, če se boste vozili umirjeno, kot se jaz te dni. Poglejte, porabo sem uspel spraviti na dobrih 6 litrov in še vedno pada. Če je cesta ravna in vozite konstantno 50 km na uro v peti prestavi, to je pri približno 1300 vrtljajih, je poraba samo 3 litre. Šparovček. Motor je seveda bencinski, turbo, moči pa je za 85 kW, to je 115 konjev, navora pa za zanimivih 200 Nm. Dejansko me je navdušil. Ne vem, morda zato, ker nisem veliko pričakoval od premajhne prostornine, ampak tole čisto lepo štima. V mestih se odlično znajde, čeprav se pomankanje prostornine vseeno malce pozna pri vrtljajih tik nad prostim tekom. Dobro se zbudi šele nad številko 1800, kot stari dizli, samo da se vrti preko 5 jurjev in da nima nagravžnega zvoka. Med umirjeno vožnjo ga niti slišali ne boste, pri odločnem pospeševanju pa pač zarožlja kot trivaljniki znajo. Ampak še vedno ni glasno in vibracije se skoraj ne prenašajo do volana. Ja, motorček je res fin, dokler sem v avtomobilu sam. Ko je polno naložen in želite na avtocesti vse klance vzdrževati 130 km na uro, takrat vam bo jasno dal vedeti, da ima samo liter prostornine. Vožnja, tukaj bi lahko rekel mlačno do hladno, tako kot temperatura zunaj. V ovinkih se pelje suvereno in v resnici precej lahkotno se pozna, da prazen avto tehta manj kot 1300 kil. Ampak točno takšen tip vozila bi bil lahko malce bolj udoben, ker na slabih cestah trdo blaženje še vedno pretresa. Je pa res, da se svoje avtomobile vedno nastavi malce bolj na čvrsto, kar mi je sicer všeč, samo ne pri takšnem družinskem avtomobilu. Pri tem avtomobilu mi vseeno manjka več emocij. Ne vem, želim si več temperamenta, če gre že za špansko znamko, tako pa je vse skupaj le nemško zadržano. Naj se razumemo, Ateca je odličen avtomobil in zato ima na naši spletni strani tudi tako zelo dobro oceno. Sem vedel, da bi moral izbrati oranžnega, bi takoj drugače razmišljal, tako mi gre pa po glavi samo še cena. 27 000 evrov za takšnega z litrskim motorjem.
Seveda, ko potegnem črto pod vso opremo, ki jo ima, je cena čisto sprejemljiva, osnovnega dobite že za 20 jurjev. Ampak, ne vem, še vedno čakam, da me nekaj preseneti. Ja, očitno bom najbolj presenečen, če me nič več ne bo presenetilo, ker je dejansko odlična lastnost večine nemških, pardon, v tem primeru španskega avtomobila. Mimo grede, Ateca je tudi dober pokazatelj, kako velik bo nov Škodin Yeti, ki ga bodo izdelovali na isti liniji v isti tovarni na Češkem. In kljub temu, da nisem pristaš te križarske norije, moram vseeno priznati, da je Seat naredil dobro potezo, da je zamenjal Alteo za Ateco.